Ne posojam več stvari, ker se mi vedno zgodi, da ko posodam jaz kakšno stvar, ne dobim nazaj več takšne, kakor sem se jo dobil. Tako da sem se odločil, da zaradi neljubih dogodkov izpred parih dni ne posojam več nobene stvari. A ne vidiš, da smo sred snemanja? Se drugič lahko potrkaš. Sam kuzi se mi. Tlej ga imaš na mizi, vzemi in to je to. Ajde. Hvala. Svinja je spet je dal svinčnik v nos pa usta, kretin. No je zaradi takih tretenov, ki si tlačajo kuljev v nos, usta, ušesa, ne posojam kuljev niti na faksu na več, ankjer, ker je pač ogadno. In ne mislim jaz prenašati te svinarije po svojih puščicah in torbah. Sorry, ne gre. Zadnjič se mi pa zgodilo, ne, ker sem posodil brivsko peno, pa britvice kolegu, ne, tole. Ej, stari, ali imaš britvico za posoditi? Ja. Thanks. Ne ti bomo, danes prvič in zadnjič, ok? Ja, thanks. Hola, sata kasni. Fuj, model. Mislim, ne oprit, pride ven z WC, poporabljaj moje britvice pa peno. Mislim, ej, ne bi taka svinja, ampak lahko obdržiš vse zase, ti poklanjam. Humanitarno društvo Kracalnik TV ti podarja britvice in brivsko peno. Fuj. Se mi zgodi, da včasih v svoji pijači, ki sem jo posodil nekomu, ali ne bo to voda, ledeni čaj ali kaj drugega, da noter dobim čips, torte in druge zobne obloge. Tako da zdaj jaz isto prakticiram, ker sem ugotovil, da tako zelo pocen čez pride. Najlakše jaz malo tega nekaj čaja. A bo še? Ne, je že v redu. Zdaj so vse pijače moje. No, na začetku bloga sem načel temo o neljubem dogodku izpred parih dni in zakaj ne posojam več nobene stvari nikomor, ker se mi je zgodil nekaj zelo ogabnega in lahko bom živel s temu, lahko, ampak mislim, da sem mogel se v varikino namočati in plavati v cetu ene 3 ure pa polno. Mislim, vse je bilo čist prijetno, malo sem šel v barvo, ampak ne posojam pa nobene stvari več in ne bomo predvajali tega posnetka. Ej, stari, imaš kakšen kondom za posoditi? Ja, imam, stari. Thanks. Pola sata kasnije. Vračam. Hvala. Nikaj, stari.